Sortirna naprava Jetscan MPS 4200. S hitrostjo 1000 bankovcev na minuto Cummins Jetscan MPS 4200 prepozna APN, autenticira, obrne, sortira in pripravi 1000 različnih bankovcev na minuto. Vse v enem koraku. Jetscan 4200 ima vse potrebne funkcije in možnosti večjih in dražjih sistemov, hkrati pa je pri večjem pretoku tudi veliko hitrejši. 8 predalov standardnega modela zagotavlja obdelavo v enem koraku za več različnih aplikacij. Vsak od 7 predalov za razvrščanje sprejme do 250 bankovcev. Običajno je za enostavno odstranitev in bandažiranje nastavljen na 100 bankovcev. Predal za izločanje bankovcev drži do 300 bankovcev in omogoča enostaven pregled in ravnanje z izločenimi bankovci. Rdeča LED lučka zasveti, ko se predal napolni na želeno količino. Takoj, ko predal izpraznimo, je samodejno na voljo za nadaljne štetje bankovcev. Velika priročna miza zagotavlja primeren prostor za obdelavo valute. To je idealen kraj za povezovanje bankovcev v svežnje takoj, ko jih odstranimo iz polnih predalov. Višino mize in naprave si lahko operater prilagodi na idealno delovno višino. V središču Jetscan MPS je preverjena Jetscan tehnologija, ki je pred desetletjem naredila revolucionarni preobrat v obdelavi bankovcev. Ta modul autenticira APN, prepozna orientacijo vsakega bankovca v obdelavi, odkrije sumljive bankovce in negotovinske elemente s črtno kodo. Bankovce položimo v velik podajalnik z zmogljivostjo 2000 bankovcev. Če je potrebno, lahko med samim procesom bankovce dodajamo v podajalnik, da zagotovimo neprekinjeno obdelavo največjih svežnjev. Problematični bankovci, ki jih zazna naprava, so takoj preusmirjeni v primerno nameščen predal za izločanje. Vkolikor je potrebno, pri ponovni obdelavi te bankovce vložimo v bližnji podajalnik. Dobro nameščeni senzori skozi celo napravo nenehno sledijo položaju vsakega bankovca v obdelavi, neprekinjeno nadzirajo premikanje posameznega bankovca in skrbijo za dvakratno preverjanje in zagotavljanje natančnosti štetja vsakega obdelanega bankovca. Celoten Jetscan MPS sistem nadzorujete preko grafičnega vmesnika, ki ga upravljate preko zaslona, občutljivega na dotik. Integrirana JetTouch aplikacija poenostavlja delo. Uporabnika vodi skozi posamezno transakcijo preko poenostavljenih postopkov z navodili prikazanimi na zaslonu. Cummins ekskluzivni nadzor pretoka zmanjša zastoj, ker v hipu, ko senzor zazna težavo, ustavi sortiranje. Lokacija zastoja je jasno prikazana na zaslonu. Operater ročno odstrani enega ali manjše število zataknjenih bankovcev. Iz polnih predalov za razvrščanje odstrani bankovce, tako da jih ni potrebno ponovno šteti. Nato s pritiskom na gumb za sprostitev izbriše vsebino vseh drugih predalov. Ti predali so izpraznjeni in vsebina se ponovno obdela. Velik zaslon, občutljiv na dotik, je enostaven za branje, ima nastavljiv kod gledanja in je odporen na trde materiale. Prav tako je nastavljiva numerična tipkovnica, ki po potrebi pospeši vnos številk in lahko prenese velike vsote in grobo uporabo. Vgrajene možnosti prilagoditve omogočajo uporabnikom določanja parametrov in načinov, ki jim najbolj ustrezajo. Uporabniki lahko določijo velikost svežnjev za bandažiranje, valuto in dokumente, ki niso valuta, način razvrščanja in določijo namembnost vsakega predala in predala za izločanje. Sistem podpira 5 kategorij kupcev za definiranje informacij o transakcijah, šifre stroja, skladišča, lokacije, oddelka, registrske številke ali katerekoli druge identifikacije uporabnika. Sistem elektronsko shrani vse transakcije, iz katerih zagotovi poročila in zahtevane skupne vsote na zaslonu ali preko opcijskega tiskalnika. Nabor različnih Jetscan MPS možnosti in dodatkov še znatneje poveča učinkovitost in produktivnost. Pri polni hitrosti delovanja 1000 bankovcev na minuto. To vključuje modul za sprotno obračanje, izpopolnjeno detekcijo ponaredkov, fitness sortiranje, dodane module za sortiranje, obdelavo lističev s črtnimi kodami, povezavo s Jetscan ali Jetsort, vnos črtnih kod. Zelo uporabna in priljubljena možnost na Jetscan MPS je modul za sprotno obračanje. 1000 bankovcev na minuto se sprotno obrača, medtem ko se ohrani njihovo točno zaporedje. Modul za sprotno obračanje prihrani čas, zmanjša število potrebnih predalov in pogosto omogoča, da se vsi bankovci obdelajo v enem koraku.
Standardni senzori JetScan MPS zaznajo veliko ponaredkov. Z najbolj izpopolnjeno tehnologijo senzorjev in modulov dodajajo senzorje in omogočijo detekcijo še več ponarejenih bankovcev. Fitness sorting omogoča, da se dobri bankovci ohranijo in jih ustanova ponovno uporabi, medtem ko slabe bankovce odstrani. Ta možnost vas zavaruje pred pritožbami centralnih bank glede predpisov o navzkrižnem pošiljanju. Ko je potrebno več predalov, lahko dodamo module s 4 dodatnimi predali do največ 8 dodatnih sortirnih predalov. Dodatni predali se uporabljajo za obsežnejša štetja velikih volumnov, kot dodatni predali pri sortiranju ali dodatni predali za druge potrebe. Za zagotavljanje hitrejše obdelave v enem samem koraku. Dodatni senzor prebere kazino lističe in druge ščrtno kodo označene dokumente, ki jih razvrsti v enega ali več predalov. Sistem prav tako prebere vsako črtno kodo in označi račun in številke črtne kode za vsak obdelan sveženj. Drugi izdelki Cummins, kot naprimer JetScan, namizni skeneri in JetSort, sortirnik kovancev, se lahko povežajo in združijo informacije obdelave v en sveženj. Zunani čitalec za črtno kodo hitro in zelo natančno vnese številko svežnja in drugih podatkov in s tem pospeši proces. JetScan MPS je idealna rešitev za številne potrebe obdelave bankovcev za večjo produktivnost, za večjo natančnost in za večjo fleksibilnost. JetScan MPS 4200 serija prinaša trpežnost in dokazano učinkovitost podjetja Cummins naravnost v vaše roke. Vsak JetScan MPS zasnuje in izdela v Združenih državah Amerike korporacija Cummins Allison. Vsak JetScan MPS je podprt z lokalnimi uslužbenci Cumminsa, ki so primerno usposobljeni in opremljeni. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.intergames.si. Pokličite 0590 25185 ali se obrnite na vašega lokalnega zastopnika.